Karate je v Selnici ob Dravi čislan šport, ki se ga otroci radi učijo, karate klub pa dosega vrhunske rezultate. Karate klub že dolgo deluje v Selnici ob Dravi, mislim, da skoraj 25 let in veliko naših učencev je vključenih, na kar smo zelo ponosni in dosegajo tudi izredno dobre rezultate. Morda samo spomnim na našega učenca Timoteja Vališerja, ki je postal v oktobru evropski prvak, v borbah do 12 let. Veliko otrok je vključenih tudi danes tukaj, žal nekateri so zboleli, pa jih ni. Drugače pa se deluje danes skoraj 50 osnovnih šol in nekaj srednjih, tako da smo zelo ponosni na tako veliko število in seveda so to naši mladi, perspektivni športniki, ki imajo zelo dobre lastnosti, bom rekla, tudi ta šport jim privzgoji neke zadeve, ki so pomembne za kasnejše življenje, recimo vztrajnost, potrpežljivost, prilagodljivost, samodisciplina, potem postavijo si visoke cilje, zaupajo vase, kar se mi zdi za mladega človeka zelo pomembno. Izmed 150 tekmovalcev so karateisti in karateistke Selniškega karate kluba osvojili kar 17 medalj, tako posamezno v katah kot ekipno in v borbah. Da se lahko vsi, tudi kar treniramo v klubu, odražimo tega tekmovanja. A ti dosti pomeni to tudi za naprej, za točko? Da. Kako večer? Pač v borbah najbolj, ker kate mi niso najbolj zanimive, pa pol, če sodelujemo, dobi klub točke, da smo lahko pol državni prvaki v osnovnošolski ligi. Čas, da se naučimo, kako bomo na večji tekmovanji delali, pa malo čas za druženje. Spoznamo malo različne klube, tekmovalce in pa samo, da vidimo, kak je na večjih tekmovanjih. Koliko bodo pa ti rezultati šteli za naprej? Odvisno kdaj, štejejo, če ni bolj, da bi šteli za kakve večje tekmovanje, bolje, da štejejo za izkušnje, pa za to, kaj se naučiš, pa da vidiš, kakve različne tekmovalce imaš, kaj se lahko zgodi, kaj lahko gre na robe, pa da znaš improvizirati malo. V klubu so poudarili, da so tokrat nastopili predvsem tekmovalci z manj izkušnjami z namenom, da si na tekmovanju te izkušnje dodatno kalijo tudi za prihodnje tekmovanja. Kajti tukaj se morajo skoncentrirati, nastopiti pred občinstvo in seveda se izkazati. Glede na to, da karate klub Selnica dosega dobre rezultate, tudi kar zadeva športnikov in športnic, te pokažete tudi vsako leto na podelitvah na športni zvezi. Pravzaprav, kakšna je bila za vas pretekla sezona in kam strmite? Pretekla sezona je bila zelo uspešna. Imamo nekaj državnih prvakov, istočasno imamo evropskega prvaka v borbah, tako da smo zelo zadovoljni z sezono. So pa poudarili, da je karate dober šport za koordinacijo gibov, kot tudi psihično pripravo.